Prehajam na 10. točko, imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet javnega socialno-varstvenega zavoda Dom upokojencev Vrhnika. Prosim, direktor občinske uprave, gospoda Koprivca. Hvala spet za besedo. Sredi meseca februarja bo potekel mandat predstavnici lokalne skupnosti v svetu. Tukaj veste, da občina Vrhnika ni ustanoviteljica tega zavoda, to pomeni doma upokojencev, ampak ima notri po statutu enega člana predstavnika lokalne skupnosti. Ostali so pač od ustanovitelja, to pomeni države, dva predstavnika delavca, predstavnik stanovalcev. In mandat bo zdaj pač potekel na tej našemu predstavniku in zato smo pač v dogovoru zaprosili listo za razvoj Vrhnika podeželja, da posreduje vlogo za predstavnika lokalne skupnosti v tem svetu in dobili smo pravočasno predlog za gospo Sonjo Vidmar in to tudi imate sedaj v gradivu kot predlog za izbor oziroma za potrditev v svet. Hvala lepa. Bi prosil še gospoda Viktorja Staniča za poročilo. Ja, hvala še enkrat za besedo. Ja, tudi tokrat nimam kaj posebnega za dodat. Kot je povedal direktor, poteče mandat predstavnici lokalne skupnosti po političnem razrezu, ki je bil opravljen po zadnjih lokalnih volitvah. To mesto pripada listi za razvoj Vrhnike podeželja, ki je na poziv občinske uprave tudi oddala izpolnjeno prijavo. Komisija je to prijavo obravnavala in je posredovala občinskemu svetu v sprejem z predlaganim sklepom, da se gospa Sonja Vidmar imenuje za članico, predstavnico lokalne skupnosti v svetu javnega zavoda Dom upokojencev za naslednje mandatno obdobje. Hvala, odpiram prijavo na vprašanje in razpravo. Skupaj prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Ker ni bilo nobene prijave, dajem na glasovanje predlagani sklep. Občinski svet občine Vrhnika za predstavnika lokalne skupnosti v svet javnega socialno-varstvenega zavoda Dom upokojencev Vrhnika imenuje Sonjo Vidmar. Mandat predstavnici traja 4 leta od konstituiranja sveta zavoda. Kdo je proti? Kdo je vzdržan? Nihče, vsi za.